Dobrodošli na informativnem dnevu Visoke šole za računovodstvo in finance in današnji informativni dan, zdaj pa tudi Jureta vidimo, lepo pozdravljeni, bi potekal na sledeč način. Najprej vas bom prosila, da boste odgovorili na 3 kratka vprašanja, nato vam bom na kratko predstavila možnosti izobraževanja na Visoki šoli za računovodstvo in finance. Moje ime je Darinka Kamenšek in sem dekanja šole, imam pa tudi 25 let delovnih izkušenj kot revizorka in že od vsega začetka predavam tudi na Visoki šoli za računovodstvo in finance, predvsem predmete iz področja računovodstva. Danes imam tudi 2 gosta, z mano sta študenta, in sicer Mojco Topler in Jure Filip, ki jih tudi vidita, sta z mano, in bosta na koncu po moji predstavitvi podelila z vami lastne izkušnje študija na Visoki šoli za računovodstvo in finance. Nato pa bo čas za vaša vprašanja, na koncu bomo tudi vključili to aplikacijo, da se boste lahko, če boste vključili svoj mikrofon, tudi oglasili in postavili vprašanja. Če vam je pa ljubše, pa lahko v vašem chatu tudi desno zapišete vprašanja, pa bomo poskušali potem na koncu nanje odgovoriti. Pa zdaj nekako smo tehnične zadeve pojasnili, pa predlagam, da kar začnemo. Tako kot sem rekla, bi vas najprej prosila, da odgovorite na 3 vprašanja, ki sem jih za vas pripravila. Predvsem nas zanima, za katero obliko študija se zanimate, potem na kateri lokaciji vas zanima študij in pa kako ste izvedeli za VŠ. Vprašanja so čisto takšne narave, da se malo bolje spoznamo, ker se v živo ne vidimo, da vemo sploh, kakšno ciljno publiko imamo danes prisotno. Mislim, da ste že odgovorili, tako da bomo zdaj pogledali rezultate v bistvu vaših glasovanj. Poglejmo, to se pravi, odgovorilo vas je 65 od teh, ki poslušate oziroma ki sodelujete. No, nekako čisto malo prevladuje dodiplomski študij, veliko se vas tudi zanima za magistrski študij, nekaj malega za certificirane programe, pretežno se zanimate za študij v Ljubljani, nekaj pa tudi v Mariboru. No, tukaj pa je tudi zanimivo za nas, da bomo vedeli, kje ste izvedeli za nas, da tudi vemo, kje potem naprej se oglašujemo. Hvala lepa za to, da ste hitro odgovorili na ta vprašanja. In tako zdaj jaz predlagam, da začnemo z predstavitvijo in bom jaz na hitro zagnala oziroma delila z vami ekran, da boste videli mojo predstavitev, tako kot sem si to zamislila in predstavila. Samo trenutek, da se povežemo. Mislim, da me že vidite oziroma da vidite moj ekran. Takole, še tole okence bom zminimizirala, da nas ne bo motilo, pa začnimo. To se pravi, še enkrat vas lepo pozdravljam, dobrodošli na Visoki šoli za računovodstvo in finance. Trdimo, da smo edina šola, ki nauči prakse. To pa zato, ker vsi naši predavatelji dopoldne rešujejo zapletene primere pri svojih naročnikih ali pri svojih podjetjih, popoldne pa so v predavalnici in še sveže izkušnje delijo z našimi študenti. Zakaj postati poslovodni računovodja? Razlogov je veliko. Jaz bi izpostavila 3, ki se mi zdijo najbolj atraktivni. Zato, ker želite vplivati na odločitve v podjetju, ali zato, ker želite postati vodja finančne ali računovodske službe, ali zato, ker želite svetovati poslovodstvu in skupaj z njimi odločati o prihodnosti podjetja. Iz vsega naštetega je že dolgo jasno, da zgolj knjiženje prejetih računov ni poslanstvo dobrega računovodja. Kajti 86% vseh funkcij v računovodstvu bi lahko avtomatizirali. In to je tudi prihodnost, ki prihaja. Ne bomo več obdelovali prejetih in izdanih računov. Zato je toliko bolj pomembno vključevanje računovodstva v poslovodenje. In poslovodni računovodja bo tisti, ki bo priskrbel prave informacije o pravem času in bodo te verodostojne in relevantne in bodo pomagale pri sprejemanju poslovnih in finančnih odločitev. Torej, postanite desna roka odločevalcev.
Zelo znan rek pravi, daj človeku ribo in nasitil ga boš za en dan. Nauči človeka ribariti in nasitil ga boš za vse življenje. To je tudi naše osnovno gonilo. Naučiti vas uporabljati znanje, ki jih pridobite pri študiju. To dosežemo tako, da takoj začnemo povezovati naučeno s svojim poslovnim okoljem. Učili se boste na primerih iz prakse, to bodo vaši lastni primeri in primeri vaših sodelavcev oziroma študentov in pa tudi vaših predavateljev. In pa vključevanje v praktične projekte, ki jih izvajamo na šoli. Pa poglejmo, kakšne so koristi in prednosti za slušatelje naše šole. Predvsem seznanili vas bomo z aktualnimi vsebinami s področja računovodstva in financ. Slušatelji hitro pridobijo in nadgradijo informacije, ki jih potrebujejo pri svojem delu, takoj aplikativno v praksi. En dan prej popoldne boste nekaj slišali v predavalnici in drugi dan boste že to lahko uporabili v praksi. Predavatelji so strokovnjaki svojega področja in se vsakodnevno ukvarjajo s vprašanji, ki jih predstavljajo. In pa izobraževanja so podkrepljena s koristnimi pripomočki, ki jih lahko slušatelji uporabijo pri svojem delu. To predvsem pomeni, da vam bodo predavatelji, ki so s prakse, pokazali, kako tudi sami se lotevajo reševanja določenih zapletenih vprašanj, kakšne pripomočke so si razvili in vam dali to tudi na uporabo. Pa poglejmo, kako lahko v bistvu postanete dober poslovodni računovodja. Dve možnosti imate. Priključite se študijskim programom in pridobite formalno izobrazbo, ali priključite se certificiranim programom in pridobite certifikat. Vsekakor je certifikat tudi zagotavlja jamstvo za pridobljeno znanje. Ponujamo vam pa naslednje študijske in certificirane programe. Dodiplomski študij, tukaj imamo dve smeri, računovodstvo in finance, in pa magistrski študij, kjer je smer forenzične preiskave v financah in računovodstvu. In dva certificirana programa, to sta certificirani poslovodni računovodja in certificirani preiskovalec prevar. Pa poglejmo, kaj je skupnega vsem našim študijskim programom. Zagotovo lahko trdimo, da je to študij po meri študenta. To pomeni, da so predavanja popoldne, saj se zavedamo, da k nam prihajajo v glavnem študentje, ki so že zaposleni. Kolikor pa še niste zaposleni, pa imate možnosti iskati zaposlitev in to ne bo oviralo vašega študija. Predavanja so med tednom, petki in vikendi so prosti, predavanja predmetov si sledijo po vrsti, to se pravi, poslušate predmet, izpit, poslušate drugi predmet, izpit in tako dalje. Predavatelji so vam razpoložljivi ne samo na predavanjih, ampak tudi preko mailov in konzultacij po vašem dogovoru. Prav tako je enotna šolnina za letnik, ki jo lahko poravnate v večjih obrokih in šola postane prostor zaupanja in nadaljnjega sodelovanja, kjer navežete kontakte tudi z drugimi strokovnjaki. Radi poudarjamo, da smo kreativni pri študiju, ker vemo, da so naši študentje zelo zaposleni. Tako imate vso gradivo za študij odloženo v e-učilnici in ga pogledate in si snamete takrat, ko vam to dopušča čas. Rešujete veliko praktičnih primerov v skupinah in s tem krepimo tudi timski duh. Prav tako z seminarskimi nalogami, ki so obvezen del, da opravite obveznosti pri posameznem predmetu, rešujete svoje probleme v podjetju. In tako v bistvu ubijete dve muhi na en mah. Naredite del študijskih obveznosti in rešite tudi svoj lastni problem v podjetju. Dodiplomski študij računovodstva in financ je eden izmed študijev oziroma prvi in edini v Sloveniji, ki res uči skozi prakso. Kaj vam ta študij prinese? To je prva bolonjska stopnja, postanete diplomirani oziroma diplomirana ekonomistka, raven izobrazbe, ki jo pridobite, je 6/2, študij traja 3 leta, to se pravi predavanje, po vsakem predavanju izpit, praksa in na koncu zaključno delo v obliki diplom.
Usmeritev lahko zbirate med računovodstvom in finance. Potem je tukaj magistrski študij forenzičnih preiskav v financah in računovodstvu. Smo prvi in edini v Sloveniji, ki izvajamo ta program. To je v našem prostoru dokaj nov program, zato ni odveč poudariti, zakaj sploh izbrati študij forenzičnih preiskav. Zato, ker ste mogoče detektiv po svoji naravi in imate odličen občutek za odkrivanje napak. Ali ker želite poglobiti svoje znanje, da boste razumeli, kako in na kakšen način lahko do prevar prihaja in kje leži razlog zanje. Moram vam povedati, da kot pooblaščena revizorka vsakokrat podjetju vprašam, kako se lotevajo preprečevanja in odkrivanja prevar. Vedno znova sem presenečena nad pogostim odgovorom, da se to v njihovem podjetju ne more zgoditi. Zaposleni si med seboj zaupajo in menijo, da se prevare pri njih ne morejo zgoditi. Ste lepo in prav, vendar v podjetjih je potrebno zagotoviti takšno organizacijo dela, da do tega res ne more priti. Ali pa mogoče zato, ker ste vedno radovedni in znate iskati smiselne vzorce. Na katerih področjih deluje forenzični računovodja? Forenzični računovodja poskrbi za to, da je v organizaciji delo organizirano tako, da do prevar ne more priti. Govorimo o preventivi in tej dajemo velik poudarek pri nas na šoli. Če pa do prevar že pride, da jih znamo preiskovati v podjetju, da znamo pripravljati diagnostike v podjetju, in pa priprava tudi ekspertnih mnenj za sodišče. Ključno pa je, da forenzični računovodja lahko postanete ne glede na predhodno usmeritev. Torej, če ste že postali poslovodni računovodja, do diplomskem študiju, že razumete ustroj poslovanja, razumete bilance in kako se evidentirajo sredstva, boste lahko zdaj svoje znanje dopolnili na magistrskem študiju in ga nadgradili. Prav tako so na primer revizorji zelo dobro znajdejo kot forenzični računovodje, ker že njihova narava dela zajema del teh postopkov, ki jih pridobijo na študiju. Na primer, pravniki, odvetniki so super forenzični računovodje, ker pri odkrivanju prevar, kakor pri preprečevanju, zelo pomembno poznavanje tudi pravnih ureditev. Če ste pravnik, je mogoče smiselno, da po končanem študiju forenzike opravite še certifikat, certificiranega poslovodnega računovodja, da boste utrdili znanje računovodstva in bolje razumeli tudi samo poslovanje podjetja. Torej vidimo, da je lahko zelo širok spekter usmeritev, ki se lahko usmeri na forenzičnega računovodja. Kaj pridobite z študijem magistrskega programa? To je druga bolonjska stopnja, dobite naziv magister, magistrice financ in računovodstva, raven izobrazbe je 7, trajanje je 2 leti, to se pravi predavanje, izpiti in magistrska naloga. Pa pogledajmo, kako je za šolnino študijskih programov. Šolnina znaša 1950 € na leto, dodiplomski ima vpisa 200 € in šolnine 1750, medtem ko podiplomski vpisnina 350 in šolnina 1600 €. V primeru, da plačate v enkratnem znesku, imate 50 € popusta. Dodatno je potrebno potem na koncu študija plačati še pristop k diplomi oziroma magistrski nalogi in članarino za knjižnico. Članarina za knjižnico vam prihrani potem končni znesek pri tehničnem pregledu vašega zaključnega dela, pa še vso gradivo si lahko izposojate v knjižnici. Kaj še vse všteto v šolnino? Imate 30% popust na vsa ostala izobraževanja, ki jih organiziramo v okviru VŠR. Na koncu študija se vključite v alumni klub, kjer se v bistvu družite potem z vsemi diplomanti VŠR-ja. Dobite neposreden kontakt s predavatelji, strokovnjaki iz prakse in pa seveda mreženje kot kontakt z ostalimi računovodji, ki tudi študirajo na VŠR. Pa še poglejmo, kakšne imate obštudijske dejavnosti. Vključujete se lahko v raziskovalne projekte, projekte po kreativni poti do znanja,
To je poseben projekt, kjer konkretno rešujemo skupaj z študenti težave v določenem podjetju, neko problematiko. Potem udeležba na konferencah in seminarjih in delavnicah. Ta udeležba je lahko v obliki tega, da ste slušatelj ali tudi predavatelj, če imate zanimivo temo. Potem mednarodne izmenjave preko Erasmusa, objave strokovnih člankov v naši reviji Poslovodno računovodstvo. Nato sledi certificiran poslovodni računovodja, to so zdaj certificirani programi, ki ponujamo, in certifikat je jamstvo, da znate v praksi uresničiti pridobljena znanja. Kaj vam prinaša? Oziroma primerljiv je z mednarodnima programa CIMA in IMA. Znanja, ki jih pridobite, so podpora odločanja, izdelava analiz, priprava računovodskih informacij. Namenjen pa je seveda menedžerjem, članom uprav, poslovodstev, za diplomante ekonomije, financ, prava, organizacije dela in drugih sorodnih področij. Predhodna izobrazba, ki je potrebna, je srednješolska ali višješolska izobrazba ob ustreznih delovnih izkušnjah. Je pa zelo priporočljivo ali pa veliko naših rednih študentov do diplomskega in magistrskega študija se odloči tudi in pridobi še ta certifikat. Potem certificiran preiskovalec prevar je tudi prvi in edini certificiran študijski program, preiskovalec prevar na področju financ in računovodstva. Tale program je primerljiv z mednarodno priznanim programom ACFE. Znanja dobite iz preiskovanja, preprečevanja in odkrivanja prevar v financah in računovodstvu. Namenjen je diplomantom ekonomije, financ, prava, organizacije dela in sorodnih področij in predhodna izobrazba, ki jo potrebujete, je vpis iz srednje šole ali višješolske izobrazbe ob ustreznih delovnih izkušnjah. Kotizacija za oba certificirana programa je 1900 € v enkratnem znesku oziroma, če plačate na obroke, 1950 €. Cena vsebuje študijsko literaturo in 3-krat opravljanje izpita. Prav tako pa je cena tudi opredeljena na posamezne kreditne točke, ker tako kot sem že omenila, veliko naših študentov se odloči in še želi pridobiti ta certifikat. V tem primeru opravi izpite samo manjkajočih predmetov in je cena odvisna od kreditnih točk oziroma ECTS-ov posameznega programa. Prav tako je v kotizaciji všteta še 30% popust na vsa ostala izobraževanja. Če pridobite certifikat, vas vpišemo v register CPR in CPP, ki sta objavljena na spletni strani naše šole, neposreden kontakt s predavatelji in seveda kontakti z ostalimi računovodji, ki študirajo na visoki šoli za računovodstvo in finance. Kdaj se lahko vpišemo v šolo? Ena posebnost je na naši šoli in pravimo, da se lahko k nam vpišete celo leto. Seveda pa je najbolj učinkovito, če to naredite zdaj, ko tečejo tudi uradni vpisi preko EVŠ, vpis že poteka in bo potekal do 30.9.2020. Vpis v višji letnik se naredi po merilih za prehode in priznavanje predhodno pridobljenih znanj. Torej, če ste danes na informativnem dnevu tudi takšni, ki ste že mogoče kje drugje opravili kakšne izpite ali del izobraževanja, bomo seveda pregledali vašo dokumentacijo in ugotovili, v kateri letnik se lahko vpišete. Vpisujemo tudi v Mariboru, študij poteka v Ljubljani in v Mariboru. Lani je prvič študij potekal tudi v Mariboru v obliki neposrednega prenosa predavanja iz Ljubljane. Vkolikor bi pa bilo v Mariboru študentov dovolj, bo pa tudi predavanje v živo. Ampak neposreden prenos predavanja pa zagotovljen v vsakem primeru. Na vsa vaša vprašanja v zvezi s študijem vam bomo z veseljem odgovorili na vseh teh kontaktih, ki so navedeni tukaj na tej prosojnici, najdete jih tudi na spletni strani. In tako bi jaz na tem mestu zaključila z predstavitvijo naših študijskih programov in certificiranih programov in bi predala besedo našima gostoma, samo da jaz
prekinem z deljenjem ekrana in se vam ponovno priključim v program. Takole. In zdaj se ponovno vidimo in če se strinjate, bi jaz najprej dala besedo Mojci, ženske imajo prednost, in izvolite, Mojca, povejte vaše izkušnje pri študiju na VŠR. Ja, zdaj pozdravljeni še z moje strani vsi prisotni. Zdaj, 5 let nazaj sem bila na točno vašem mestu, ko sem se udeležila informativnih dnevov na različnih šolah, ker pač me je zanimala torej formalna izobrazba. Do 5 let nazaj sem obiskovala seminarje različne, na to sem pa ugotovila, da bi mogoče bilo pa dobro, da pač vsa ta znanja, ki ga pridobivam na seminarjih, strnem še neko formalno izobrazbo in sem se, tako kot sem rekla, udeležila informativnih dnevov različnih šol. Odločila sem se za VŠR ravno zaradi tega praktičnega vidika deljenja znanja, zaradi mreženja med samimi torej študenti, ki smo večina že ali računovodje ali finančniki ali se ukvarjamo z tem področjem ali pravniki, kakorkoli, zaradi mreženja z samimi predavatelji. Kaj mi je dalo? Ogromno, res ogromno. V bistvu sama 14 let že samostojno opravljam računovodstvo, torej imam računovodski servis in odkar študiram na VŠR-ju, v bistvu lahko rečem, da tudi moje stranke ogromno prihranijo. Prvič, ker poznam zakone, drugič, ker lahko vprašam za mnenje, tretjič, ker tudi znam pogledati oziroma vem, kam pogledati določene stvari. Tako da jaz sem lani diplomirala na VŠR-ju, zdaj nadaljujem študij na magistrskem programu, imam še en izpit, tako da ni težko, oziroma pač je možno narediti tudi ob delu. V bistvu, ja, jaz bi priporočala VŠR, čisto tako. Jaz sem bila tudi pa ne zdaj, da kakorkoli zdaj degradiram katerokoli drugo šolo, ampak res je praksa tisto, ki je na VŠR-ju pomembna. Praktični vidiki, praktično reševanje nalog, ne samo šolskih nalog, tudi nalog, ki jih imamo, s katerimi se srečujemo tekom opravljanja svojega posla. Popoldan po mailih, predavatelji so na razpolago, seminarji so ugodni, torej za študente ugodnejši, udeležba na konferenci je ugodnejša za študente, torej iz poslovne forenzike, tudi sem bila udeleženka vseh do zdaj konferenc, strašno zanimivo in pač meni je res dalo ogromno. Hvala lepa, Mojca. Bomo še Jureta prosili, da se nam priključi, tako? Kaj izvolite? Se slišimo? Se slišimo. Super. Lep pozdrav z moje strani. Ja, jaz bom pa tako rekel, največ, kar sem v te šole dobil, v bistvu res to neko mreženje, ki ga vzpostaviš pač s svojimi součenjaki in pa tudi s predavatelji, s katerimi v bistvu res lahko spleteš neko kolegijalno vez. Seveda moraš ti tudi biti tak človek, da se jih ne bojiš poklicati, ker so ti pač vedno na razpolago, ali po telefonu, ali po mailu, pa ne samo kar se tiče študija, tudi kar se tiče, bi rekel, takih naših vsakdanjih stvari, katerimi se srečujemo pri našem delu. Jaz sem tudi najprej končal v bistvu visoko šolo, moram reči, da zdaj, ko pač podiplomski študij delam, vidim, da imam jaz precej manj težav, precej boljšo podlago pri podiplomskem študiju, kakor tisti, ki so prišli z nekih drugih faksov samo na podiplomski študij. Ker samo predavanje ali pa samo podajanje znanja je na tej šoli narejeno tako, da se v bistvu eno in isto stvar slišiš večkrat in ne samo pri enem predmetu in vedno se neka stvar nadgradi.
Zaradi tega je v bistvu toliko lažje, če greš od začetka, ne, potem skozi celih 5 let šolanja ti precej lažje, ker v bistvu večkrat isto slišiš, vedno s neko nadgradnjo. In res mislim, da s prakso, s primeri iz prakse, ki jih imaš zraven, ti res pomaga, da stvar lažje dojameš, da se jo lažje v končni fazi ne samo naučiš, ampak tudi zapomniš, ne. Ker stvar znaš takrat ali pa jo razumeš takrat, ko jo znaš tudi nekomu razložiti. Ne samo, da se naučiš od tiste, da dobiš vsaj 6 in rečeš, zdaj sem pa naredil, ne. Bistvo je, če že hodimo v šolo, sploh ob delu, da se nekaj naučimo. Hvala lepa, Jure. Mogoče še samo dodam za vse tiste, ki niste z Ljubljane, ne, tudi jaz sem iz Maribora in sem se v bistvu takrat, ko sem jaz začela študirati, še ni bilo možno poslušati predavanj v Mariboru, zdaj ta možnost je. Če komu ni težava, tudi pod Ljubljano zdaj ni ravno na drugem koncu sveta. Mi smo se že v prvem letniku našli 4 študentke iz okolice, torej Maribor, Celje, ki smo se skupaj vozile, kar je še dodatno dalo, ne vem, ponavljanje pred izpitom, med vožnjo, ne vem, torej debata o kateremkoli problemu, tako da tudi to ni težava, da več je študij mogoče res samo v predavalnicah v Ljubljani, fizično, ne, če bi to želel res fizično poslušati, no. Super, hvala obema. Tako, zdaj pa, kot sem obljubila, ste na vrsti vi, ki nas poslušate. Zdaj nekako v chatu jaz ne vidim nobenega vprašanja, ali boste vpisali zdaj, drugače bom pa jaz tudi vklopila zdaj to aplikacijo kot meeting, to se pravi vsi, ki boste vključili svoj mikrofon, lahko nam postavite vprašanje ali meni, ali študentoma, Mojci, Juretu, komorkoli. Izvolite. In potem vse tiho je bilo. Mogoče malo korajže potrebno. Mogoče še zdaj, ko sem vas poslušala, med tem časom mi je prišlo na misel, da nisem posebej poudarila, kako je s prakso. Glede na to, da vas je večina študentov, ki ste nekje zaposleni, je s prakso manj težav oziroma se prilagodimo, kaj delate in pogledate in napišete poročilo o delu, ki ga opravljate in se to lahko prizna kot praksa. Drugače pa je možno, da vam tudi mi pomagamo pri praksi. No, zdaj imamo tukaj eno vprašanje. Program računovodja obiskujejo že računovodje in finančniki z večletnimi izkušnjami. Kakšen je odstotek začetnikov in kako so uspešni? Malo me skrbi, ker nimam računovodske podlage. Ja, Nataša, če vidim, je postavila to vprašanje. Tako je, Nataša, prilagodimo se tudi začetnikom, ni pogoj, da imate izkušnje iz računovodstva, zagotovo je tistim lažje, ki te izkušnje imajo. Mi tudi ponujamo veliko, bom rekla, dodatnih programov, dodatnih izobraževanj, ki se jih lahko poslužujejo, bom rekla, taki čisti začetniki, ki nimajo izkušenj, če zaznajo, da je potreba potem. Tudi, tako kot smo rekli, predavatelji so na razpolago in ko imate neko težavo, da mogoče določene vsebine ne razumete, vam bodo dali dodatno gradivo, naloge, da lahko potem to znanje, manjko znanja, ki se vam mogoče zdi, pridobite. Tako da to ni ovira za to. To je bilo vprašanje Nataše. Potem zanima me, ali je zelo pomembna praksa, sama namreč nisem računovodja, delam v administraciji, urejam račune, delam podpise in izvršbe. Mislim, da sem že delno odgovorila, za sam študij ni pomembna praksa, boste pa morali tekom študija tudi opraviti obvezno prakso iz področja, to se pravi računovodstva. Bo to možno, da naredite v vašem podjetju, da vam dajo to možnost, da se boste vključili, je toliko lažje, če ne bomo pa skupaj poiskali, kje lahko opravite to prakso.
Potem sem tukaj, ali sem prav razumela, da je možen vpis tudi po 1.10. Ja, v tem primeru poudarila sem, da je možen vpis celo leto k nam na šolo. Temu rečemo, da se vpišete kot občan. Lahko hodite na predavanje, izpite delno in se potem pač, ko vam čas znese, vpišete v ustrezni letnik. Tako da je možno. Ampak potem se boste pač morali prilagoditi, ker urnik je narejen za študijsko leto, ki se začne 1.10. in konča 30. septembra. Kdor se pač vmes priključi in če ima potem kakšen predmet zmanjka, pa so že bila predavanja, boste pač morali počakati na drugo leto. Ampak drugače ta možnost obstaja. Študij, to se pravi, Špela sprašuje, študij torej poteka le popoldne, ali je v živo, ali se tudi snema. Torej, v Ljubljani študij poteka v živo, v Mariboru pa študentje spremljajo neposredni prenos predavanj. To pomeni, da se lahko tudi vključijo in vprašajo predavatelja, tudi on vas sliši. Bo pa letos, z letošnjim šolskim letom bodo tudi vsa predavanja snemana in bo možno posnetek predavanj potem poslušati do prvega izpitnega roka. Potem bodo umaknjena. To smo uvedli, predvsem tudi malo nas je korona k temu privedla, malo tudi zato, ker veliko študentov ob delu se včasih popoldne kakšnega predavanja zaradi službenih obveznosti ne mora udeležiti, tako da je oboje na razpolago, vendar ti posnetki ne bodo neomejeno na razpolago. Zaključeno imam višjo šolo, smer ekonomist, računovodja. Vpis v tem primeru možen v drugi letnik. Tule, gospa Barbara Čučnik, vas bom pa prosila, da konkretno dokumentacijo pošljete kar v referat, ker to je pa zdaj presplošno vprašanje, da bi lahko odgovorila, ker moramo pogledati, katere izpite ste že naredili in potem po teh merilih za prehode vam točno povemo, ali je vpis drugi letnik že možen, če morate mogoče kakšen izpit za prvi letnik nazaj narediti ali diferencialni. To pa bom rekla, bi zelo individualno potem reševali glede na to, kar že imate zdaj opravljeno. Potem Daniela, ali moram za pridobitev CPP najprej končati magistrski študij? Ne. Mislim, da sem na prosojnicah že jasno pokazala, da ni potreben predhodni magistrski študij, da se lahko vpiše tudi za srednje in višje šolsko izobrazbo, le da morate imeti bolj ustreznih delovnih izkušenj. Takole, Maja, zanima me, kakšna je obvezna prisotnost na predavanjih oziroma vajah. Po mojem poznavanju, sicer je to prepuščeno vsakemu profesorju posamično, če nekako prisotnost na predavanjih preverja, ampak praksa ni, da bi bila obvezna prisotnost in da bi se to preverjalo. Je pa dobrodošlo, da ste, predvsem ko so vaje, ko se praktično izvaja, boste veliko odnesli od tega, če ste prisotni na vajah. Kako izgleda praksa za forenzičnega računovodja? Če mislite za forenzičnim računovodjem magistrski študij, tukaj ni obvezna praksa. Obvezna praksa je samo na dodiplomskem študiju, tako da v bistvu tukaj potem pač sami si poiščete delo v tej smeri ali pa, če ste zaposleni v podjetju, začnete ta znanja uporabljati, kot smo rekli, predvsem temeljijo na preventivi, da sploh do prevar ne pride, ampak obvezne prakse na magistrskem študiju ni. Tukaj še hvala za odgovor, kako je z zagotavljanjem prakse in kako potem poteka, če imam službo, kako potem lahko sploh opraviš prakso in koliko ur. Zdaj z glave točno ne bi vedela, koliko je obvezno prakse, to boste našli na naši spletni strani. Prakso vam nekako probamo mi poiskati, če je sami ne morete. Je pa res, da se pač potem nekako morate dogovoriti tudi z svojim delodajalcem, ali boste pa
dopust, bom rekla, žrtvovali na to, da prakso pridobite v podjetju. Ta praksa se potem že mora, če nimate zdaj takšnega dela, izvesti v času, ko delujejo v tem podjetju. Koliko časa po končanih predavanjih je izpit? Pomagajta mi Mojca, Jure, nekje po 10 dni. Različno. Dovolj. 14 dni ponavadi. 14 dni po predavanju, nekaj takega, ja. Pri predmetih so seminarske naloge obvezen del. Kako naj uredim seminarsko nalogo s svojimi težavami v podjetju, če ne opravljam dela računovodja? V tem primeru, kadar imamo študente, ki pač ne delajo v računovodstvu, jim pomagamo priskrbeti praktične primere iz drugih podjetij, ki jih potem rešujejo. To se pravi, vsi tisti, ki imajo možnost iz svojega podjetja reševati probleme, rešujejo te, če pa te nimate, pa vam predavatelj pomaga poiskati primer, ki ga boste lahko obdelali. Sem diplomantka ekonomije z osnovnim znanjem iz računovodstva, bi lahko sledila zahtevnosti magistrskega študija. To se pravi, če vas prav razumem, ste že imate prvo bolonjsko stopnjo in bi se verjetno lahko potem vpisali na magistrski študij, če bi lahko po zahtevnosti nekako, če ste poslušali moja dva gosta, sta rekla, da ni tako zahtevno, če se naučite, poglobite, po moje ne bo težav. Zanima me uspešnost študentov pri izpitih. Študentje v glavnem si opravijo izpite, ni težav, malo več, bom rekla, težav zaznamo potem, ko študentje opravijo vse izpite, reče, zdaj si bomo pa malo oddahnili. In potem nekako kar zavlačujejo z zaključno nalogo. Ali je to diplomska naloga ali magistrska naloga. No, tukaj smo zdaj zelo pristopili k temu, da spodbujamo in vse te študente vabimo, da vseeno opravijo do konca in jih spodbujamo, da tukaj naredijo. Tako da, če ni nekih, bom rekla, ali službenih težav, ali privatnih težav, včasih se tudi tukaj zalomi, so v glavnem študenti uspešni. Ali so pri magistrskem študiju forenzičnih račun tudi vaje ali samo predavanja? Na samem študiju nimamo strogo ločenih predavanj in vaj, da bi lahko rekli, danes so pa predavanja, naslednji teden pa samo vaje, ampak je vse to vkomponirano. To se pravi, povejo se teoretično izhodišče in potem se kar naredijo vaje in praktični primeri. Vidim, da še neko vprašanje. Hvala. Jaz upam, da sem odgovorila na vsa vprašanja, kar ste mi postavili. Se bo še kdo kaj oglasil? Ali je možno izpit opraviti tudi z kolokviji? Nimamo sistema kolokvijev, to se pravi, izvede se sistem, to se pravi, predavanje se izvede in potem je prvi izpitni rok, tako kot smo rekli, približno 14 dni po izvedenem predavanju. Da bi pa imeli vmes kolokvije, verjetno to poznate iz sistema drugih univerz, tega pri nas nimamo. V 3. letniku je 6 izpitov in 4 so izbirni predmeti. Ja, v 3. letniku je več izbirnih predmetov oziroma lahko izbirate med 3, imamo izbirne predmeti, so kategorizirani v 3 skupine in iz vsakega sklopa si izberete vsaj enega oziroma še dodatno en izpit. Kako je sedaj z vpisom v času korone glede na papirologijo? Nobenih posebnosti ni, šola je za vas pri nas odprta, ki pač morajo se spoštovati, se spoštujejo, drugače pa referat normalno deluje in lahko ali pošljete dokumentacijo ali se oglasite pri nas.
Moram poudariti, mi smo vseeno manjša šola, tako da nimamo težav s tem, da bi se enkrat na lokaciji več kot 50 ljudi pojavilo, tako da ni težav s tem. Kolikokrat tedensko so predavanja na magistrskem študiju? Samo malo. Kako je sedaj? Skupaj 10 izpitov. Kolikokrat tedensko se predavanja na magistrskem študiju? Mi lahko pomagata? Vesta z glave? 2-krat ali pa 1-krat, koliko so razporejeni na predmeti? Koliko časa traja predavanje prvega letnika? Predavanja posameznega letnika so razporejena zdaj od 1. oktobra do konca maja. Upam, da sem razumela vprašanje. Enega izpita, verjetno. Koliko časa so predavanja enega izpita? To je pa odvisno od obsežnosti predmeta oziroma ECTS-ov. Lahko zdaj ti obsežnejši predmeti, najpogosteje so to 4 srečanja, se mi zdi, kako so 3, kakšni obsežnejši predmet, tudi 5, pri izbirnih predmetih pa potem, ampak v prvem letniku tako nimate izbirnih predmetov. Tudi jaz imam končano visoko strokovno ekonomijo, gre se mi za znanje in ne za stopnjo izobrazbe. Predlagate, da se vpišem v dodiplomski ali magistrski program. Ja, tudi jaz imam končano visoko strokovno ekonomijo. Tu bi zdaj bilo zelo fajn, spet, tako kot sem rekla, individualno te primere pogledati, kje ste konkretno končali študij, kakšne predmete ste poslušali in potem bi vam lažje svetovali, kaj je smiselno, da se vpišete. Ker to je zdaj predvsem tako, se rekli, če iščete znanje, zdaj, če niste poslušali nekih teh predmetov povezanih z računovodstvom, potem je mogoče boljše, tako kot je tudi Jure rekel, začeti od začetka in nadaljevati, da lepo v bistvu gradite znanje. Če pa ste neka znanja že poslušali, pa mogoče tudi ni potrebno. Tako da mogoče se res obrnite na referat, pošljite vso dokumentacijo in potem lažje svetujemo. Ali bo pri magistrskem študiju pri vsakem predmetu potrebno imeti dodatno gradivo učbenik? Tu bom spet prosila za pomoč moja 2 gosta, kako je običajno pri predmetih, bosta vidva povedala. Jure, ne slišimo vas, prosim. Nekih posebnih učbenikov nismo nikoli potrebovali, vedno imamo pač tisto gradivo, ki jo pripravi predavatelj in pač je potrebno še kaj dodatno. Imamo kakšne skripte oziroma predavatelj pove, kaj je priporočljivo, da bi še prebrali od ostale literature. Ampak načeloma skozi prosojnice pa tisto skripto, ki jo dobimo, dobiš povsem dovolj znanja. Najbolj bistveno je pa to, da ko si na predavanjih, si z mislimi tam poslušaš, slediš predavatelju in si naredil že kar 3/4 tega, kar je treba oddelati. Hvala. Naslednje vprašanje je, so pri magistrskem študiju tudi seminarski kolokviji? Zdaj, glede kolokvijev, mislim, da sem že odgovorila, velja enako. Seminarske naloge pa so. Seminarske naloge so del, bom rekla, bolonjskega študija. Vedno in povsod neka oblika seminarske naloge so. Lahko se včasih tudi spremeni v kakšno drugo obliko raziskovalnega dela, ampak potem to nadomesti seminarsko, ampak večinoma pa seminarske so. Oprostite, nisem pozorno poslušala, prisotnost na izpitih. Mislite res prisotnost na izpitih ali ste mislili na predavanjih? Na izpit skoraj morate biti res prisotni, drugače ne bo šlo izpita narediti. Če ste pa mislili predavanja, pa sem nekako rekla, da ni obvezne prisotnosti.
praviloma ne, razen če to kakšen predavatelj zahteva. Imata vidva izkušnjo, da je kateri predavatelj zahteval obveznost pri prisotnosti pri predavanjih? Ne, obvezno ne, je pa tako, kot je Jure rekel, res priporočljivo, ker je 3/4 že narediš na predavanjih. Ja. Vprašanje za Jureta. Vi ste začeli študij kot začetnik ali ste že delali v službi računovodstva in financ? Sama bi rada zadevo razumela in ne pridobila zgolj stopnje izobrazbe. Ja, jaz sem že prej delal v tej stroki, dnevno, ampak moram reči, da mi je pri svojemu delu to zelo pomagalo, da sem študiral to smer na tej šoli. Če nimaš nekih praktičnih izkušenj iz preteklosti, bo zagotovo težje, ne? Jih že imaš, tako da ne vem, kaj je točno vprašanje, ali lahko pravi Tukaj, ne? Razbila in ne pride zgolj stopnje izobrazbe. Ja, sigurno se da stvar razumeti, ne? Saj verjetno tudi Mojca lahko potrdi, da kakšen predavatelj ti zavrne v bistvu izdelek seminarske naloge ravno zaradi tega, ker nisi nekaj dovolj dobro razložil, ne, se pravi, utemeljil nekaj svojih trditev, zato ker hočejo da bo stvar dejansko razumel, takrat, ko boš uspešno opravil. Zdaj, tudi tisti, ki res niso iz te stroke, ne, in začnejo z prvim letnikom do diplomskega programa, lahko čisto sledijo tiste osnove, kot je knjigovodstvo, recimo, če nekdo ne pozna, tudi VŠR nudi vzporedno tečaj knjigovodstva, ki ga je dobro obiskati, tam so res osnove, ne, na katerih bolj gradiš vse ostalo, ampak je možno tudi, jaz poznam moja šolka, ki se iz Celja vozila, ni imela sploh nič, znanja v tej stroki, pa je ravno tako doštudirala in ima danes znanja, Tudi je že recimo napredovala v službi zdaj na to področje, tako da se da, je pa res, da je veliko več delala, kot smo delali mogoče mi, oziroma smo ji tudi mi, ki smo te stroke stali ob strani, pa smo ji pomagali, ne, velikokrat, ampak kot je Jure rekel, ne smeš se bati vprašati, ne. Super, hvala, mislim, da smo odgovorili. Naslednje vprašanje je, kakšna je bistvena razlika študija računovodstvo in finance? Prvi letnik so čisto isti predmeti enega in drugega, v drugem letniku je več predmetov, ki se veže na finance, na smeri finance več za finance, na smeri računovodstvo več za računovodstvo. Predvsem v tretjem letniku je pa potem največ razlik, ampak samo to, da smer finance se osredotoča na finance, to se pravi, poleg osebnih financ, financiranje rasti podjetja, potem borzno poslovanje, tveganja financiranja, to jih zdaj tako naštevam, to so na primer tipični predmeti, ki jih posluša nekdo iz področja financ, medtem ko računovodja se več ukvarja z upravljalnim računovodstvom, stroškovnim računovodstvom in tako dalje. Saj predmetnik je tudi objavljen na spletni strani, tako da si lahko pogledate, kje se res začnejo tiste razlike. Potem rečeno mi je bilo, da se lahko glede na mojo končno izobrazbo vpišem v drugi letnik magistrskega študija, opraviti moram še 5 izpitov iz prvega letnika. Ali jih lahko opravim kadarkoli, ali moram počakati na predavanja in šele potem pristopiti k izpitu? Ne, lahko jih opravite kadarkoli. Ni potrebno čakati na predavanja, pogledati morate, kdaj so izpitni roki razpisani. Fajn je tudi, če se povežete z profesorjem in pogledate, kakšno literaturo zahteva in kakšne so druge obveznosti in potem lahko kadarkoli opravljate izpit. Ni potrebno, da obiskujete predavanja in šele potem opravite izpit. Dobro, to je samo ena zahvala za predstavitev, tudi vam hvala. Še mislim, da se še piše eno vprašanje, bomo počakali. Najlepša hvala za odgovore.
Mogoče še na koncu samo to povem, da 14. septembra bomo izvedli informativni dan ponovno, ki bo pa v živo, tako da vas vabim tudi, da nas potem obiščete na lokaciji in Ljubljana in Maribor, da nas v živo spoznate, vidite tudi prostore, kamor boste zahajali potem na študij, da bo odločitev lažja. Tako. Jaz mislim, imamo občutek, da so se vprašanja izčrpala, tako da bi se jaz res lepo zahvalila vsem, ki ste se danes udeležili tega informativnega dneva, upam, da ste dobili informacije. Tistim, ki nisem mogla konkretno odgovoriti, pa res lepo prosim, dajte pošljite dokumentacijo v referat, ker bomo mogoče lažje, potem ko bomo vašo dokumentacijo pregledali, tudi vam odgovorili. Mogoče še odgovor Nataši, ki je pridobila visoko ekonom, če jo bolj vleče, kako slobodnemu računovodstvu je priporočljiv na dodiplomski študij, to se pravi, to je tudi en komentar še. Ali je število študentov omejeno? Ja, v opisu je število študentov omejeno, ampak zaenkrat ni bilo težav, da bi presegali to število. Tako, še vidim, da še se nekaj piše. Hvala za vse odgovore in mislim, da se kmalu vidimo v živo. No, me veseli na Infodnevu. Dobrodošli, pridite, če so kakšnakoli vprašanja, res. Naj vas nimate zadržkov, tako kot je rekel Jure, tudi zdaj že vprašati, ko se opisujete, pol pa sploh, ko ste enkrat našli, je pa treba čim več spraševati, da izkoristite to, kar vam obljubljamo in da boste res dobili znanje, ki ga želite. Se veselim srečanja z vami, čim prej v živo. Hvala tudi Mojci. Bilo je zelo koristno, da sta tudi vidva prisostvovala, ker vidite, so bila vprašanja, ki se tiče študentov konkretno in sta lahko vidva boljše odgovorila kot jaz. Vsem skupaj vam želim še lep popoldne in upam, da se kmalu vidimo. Nasvidenje!